sem dovolj izobražen, zlasti sem pa izkušen tudi na področju vodenja. Moja specialnost je tudi ukvarjanje z organizacijo in vodenjem. In seveda moja posebnost ali pa moja značilnost je, da sem mož beseda. Ne dajem obljub kar tako in tisto, kar obljubim, predhodno razmislim in tisto, o čemer sem razmislil in kar sem obljubil, tudi izpolnim. Hvala lepa. Na kratko torej toliko o predstavitvah. Prosim vas, da končate naslednji stavek, je del vizije, pa lahko ne traja eno minuto. Torej, gospod Peter Pungartnik, leta 2020 bo Slovenj Gradec. Leta 2020 se obrečuje. Leta 2020 bo Slovenj Gradec po mojem mnenju bolj bistvo mesto, ki ga bo v svetu bolj poznan in ga bo tudi mesto miru oziroma glasnik mesta miru. Sem pripričan, da bo v tistem obdobju zaživelo tudi nekoliko širše gospodarstvo, ker v teh dveh letih imamo velike probleme z recesijo in sem pripričan, da bo Slovenj Gradec kot mesto miru z vsemi svojimi značilnostmi v naslednjih letih napredoval in se bo vrnil v neko obdobje, ki je bistvo, kot smo ga že preživeli. Sem pa prepričan tudi, da tukaj živimo ljudje in da imamo voljo in imamo želje, imamo vizijo, imamo posluh za razvoj naših lepih krajev in bo naše mesto še bolj prepoznavno v bližnji okolici. Na nek način pa se bistvo izhajam iz tega, da bi tudi v bližnjem okolju, v regiji lahko... Hvala lepa, Andrej Čas, morda končajte stavek, ni potrebno delati seja, torej leta 2020. Ne bo bistveno drugače kot sedaj. Veseli pa bomo, če bomo uspeli določene napake popraviti, začrtati neke dolgoročne vizije, da bo mesto se širilo navznoter, da bomo ohranili kmetijska zemljišča, se pravi na področju politike prostora, eno najpomembnejših vprašanj, in če bomo v tem času uspeli zagotoviti nova delovna mesta in izboljšati pogoje življenja, bo za nas to uspeh. Hvala lepa. Gospod Juri Šovečnik. Leta 2020 bo mesto Slovenj Gradec mesto, v katerem bomo vsi radi živeli, tako mladi kot starejši. Mladi bodo videli perspektivo, da bodo dobili tu službo, da bodo lahko tu ustvarili svoj dom, starejši pa bodo čutili, da bodo tu preživeli mirno in lepo, varno jesen, katero so si zaslužili. Za vse to bom trdo delal in pri vsem tem me bodo pomagali tudi moji kolegi iz stranke socialnih demokratov, tako vseh 10 poslancev, kot tudi 2 evropska poslanca. Hvala lepa. Ksandi Javrnik. Čez 20 let oziroma leta 2020 bo Slovenj Gradec mesto mladih, mesto kulture in mesto turizma. Hvala. Hvala lepa. Bojan Mestek. Leta 2020 bo Slovenj Gradec prepoznavn kot center, koroški center športa, kulture in pa gospodarstva. Hvala. Boris Raj. Če ne bomo sprejeli strategije razvoja mestne občine Slovenj Gradec, potem o tem, kakšna bo občina čez 8 let, govorimo povsem na pamet in ugibamo. Sam imam v svojem programu napisano jasno strategijo in ena od teh nalog, ki sem si jo zastavil, je tudi to, da mestna občina ne mudoma sprejme svojo strategijo razvoja, tako srednjeročnega kot dolgoročnega. In po tej strategiji bi se občina Slovenj Gradec tudi v roku 8 let močno približala temu, kar je zapisano, da bo občina postala kulturno in sicer gospodarsko središče in upravno središče Koroške regije, da bo prijazna do svojih občank in občanov, da bo prijazna za gospodarsko okolje in za vso ostalo poslovno inicijativo in seveda, da bo mestna občina Slovenj Gradec postala vsem tudi, ki k nam prihajajo in bodo prihajali prijazna in zanimiva in zlasti, da bo postala zelena občina. Hvala lepa in še Vinko Vrčkovnik. Želim si in upam, da bo do 2020 pripeljana cesta v Slovenj Gradec v samo regijo. Želim si, da bodo zaživele terme, s tem se bo tudi razvijal turizem, ki je tako željen, s tem se bo tudi širilo gospodarstvo. Želim si, da bo razvoj se bolj poenako uredil z vaškimi jedri, vaškimi skupnostimi in mestom, se pravi razvoj podeželja. Želim si, da bomo pridobili še nova delovna mesta. Verjamem pa, da bo mesto Slovenj Gradec ostalo kulturno mesto, še bolj prepoznavno mesto miru, kajti to si tudi do sedaj je to mesto zaslužilo in bo tudi bodoče. Predvsem pa mora biti velik poudarek na mladih in na to ne smemo pozabiti in upam, da nam bo vse to uspelo, ker to je tu želja in volja seveda vseh občank in občanov.
Hvala lepa. No, zanimivo se mi zdi, da ni še omenil, da leta 2020 bom še vedno župan. S tem smo zaključili prvi blok naših vprašanj, nadaljujemo z drugim blokom. Govorili bomo o razvoju mestne občine Slovenj Gradec, torej naše mestne občine. Pri razvoju govorimo o turizmu, govorimo o lesni industriji, govorimo o infrastrukturi, govorimo o cesti, hitri cesti, če tako želite. Ne govorimo pa o tem, da občina postavlja zgolj pogoje za vse to prej našteto. Torej, ena občina fizično ne gradi term, ampak postavi pogoje, da investitorji pridejo in vložijo torej investicijo v te terme. Ena občina ne kreira celotne turistične ponudbe, ampak kreira pogoje za nas občane, da se začnemo torej ukvarjati z turističnimi dejavnostmi. Naj vas opozorim, vsakemu od vas bom postavila eno vprašanje glede enega področja razvoja, ostali imate možnost replik. Andrej Čas, začnemo z vami. Kakšne pogoje lahko ustvari občina za razcvet lesne industrije? Zelo preprosto. Pardon. Občina lahko spodbuja razmah lesne industrije s tem, da že pri svojih projektih maksimalno upošteva leseno gradnjo. Vzorčni primeri, ki jih bo občina s tem dala, bojo spodbudili tudi druge uporabnike, da bojo uporabljali les. In na podlagi tega se bo tudi v domačem kraju razvila lesno predelovalna industrija. Želi kdo kaj predati? Gospod Raj? Mislim, da občina mora imeti seveda tudi ustrezni organ, ki bo kreiral politiko na področju gospodarstva, tako tudi na področju gospodarjenja z lesom. In sam seveda bom nemudoma ustanovil oddelek za gospodarstvo, ki bo eden od kreatorjev tudi tega področja, o katerem ste vprašali. Sam pa trdno stojim na stališču, da občina mora skozi to politiko potem tudi odpreti možnosti, da bomo jasno vedeli, da se bo od gozda pa do produkta zadeva zavrtela v Slovenj Gradcu. Vsekakor pa zavračam kakšne megalomanske ideje o tem, da bomo mi tu zgradili objekte in obrate, ki bodo jutri prinesli. Vinko Vrštolnik. Vsekakor se stridim za predhodnikom, a predvsem za gospodom Rajem. Poglejte, treba bo nekaj napraviti, da se ta hlodovina lesa ne bo več toliko izvažala v tujino, da se bodo ustvarjale ponovni pogoji za razrez lesa doma, da se bodo delali polizdelki in izdelki in s tem se bo tudi lahko tudi zaposlovanje in ostalo širilo v domačem kraju. Ne pa da vso hlodovino dejansko se izvozi v tujino. Hvala lepa. Juri Šumečnik. Ja, vsekako sem prepričan v to, da je prihodnost v lesarstvo in da se bodo gradili v vedno večjem številu tudi leseni objekti. Mi imamo v Slovenj Gradcu gozdno gospodarstvo, katero že ima bogate izkušnje na tem in ko sem se pogovarjal z direktorjem gozdnega gospodarstva, vsekakor pričakuje, da se bo s tem v Slovenj Gradcu pričelo in nadaljevalo. Hvala lepa. Še kdo želi kaj predati? Izvolite. Torej, jaz sem to omenil ravno zaradi tega, ker dosedajni primeri novograden v mestu tega ne dokazujejo. Nasprotno, gradimo iz betona. Edini les, ki ga imamo v objektu, je afriški. Hvala lepa. Gospod Raj, izvolite. Samo še dodam replika k temu, to je pa seveda zaradi odsotnosti politike, zaradi tega, ker ne vemo, kaj bi želeli narediti. Hvala lepa. Gospod Juri Šumečnik, naslednje področje. Kako mislite uveljaviti zaupanje v turizem in stimulirati kreacijo turistične ponudbe iz strani nas, občanov? Kot ste že uvodoma povedali, občina lahko zagotavlja pogoje, ne bo pa nekaj gradila. In recimo mi imamo področje term, kjer je občina dovolj veliko pogojev že naredila, odkupila je zemljišče, izvrtala, mislim, financirala je to kaptažno vrtino, imamo vodo, imamo zemljišče, tudi komunalne ureditve je že nekaj tam. Sedaj je potrebno z mednarodnim razpisom poiskati investitorja. Sam se z nekaterimi pogovarjam, investicija v terme bi znašala nekje med 40 do 45 milijonov evrov, to bi potem bile dejansko terme, ki bi pomenile en velik segment v našem turizmu. Poleg tega pa same terme še niso razvoj turizma. Mi moramo tu vse te naše bisere, ki jih imamo, povezati v biserno ogrlico, jo ponuditi. Poleg tega imam tudi v svojem programu še prav poseben turizem, to je romarski turizem, na podlagi, za katerega imamo veliko možnosti. Mogoče želi kdo kaj predati? Gospod Raj, izvolite. Zlasti, glede romarskega turizma zveni zelo lepo in tudi sam bi želel, da bi postal vdaj Slovenj Gradec ali Legen romarsko središče, vendar mislim, da je to malo populizma. Zaradi tega, ker smo praznovali, mislim, da 9. obletnico svete Elizabete in takrat smo v podatkih našteli 4 turiste v Slovenj Gradcu, ki so eksplicitno zaradi tega praznika
prišli v Slovenj Gradec. Mislim, da moramo kompleksno tudi na političnem področju sprejeti strategijo razvoja in delovanja področja turizma. Zlasti pa seveda tukaj upam, da bomo debatirali kaj ur. Hvala lepa, gospod Mestek. Treba je izdelati vizijo razvoja turizma. To ne gre samo za termine. Mi smo imeli že v preteklosti jadralni turizem. Prihajali so jadralci iz cele Evrope na naše letališče. Veliko kdo niti ne ve, da imamo motokros stezo v Slovenj Gradcu. Se pravi, lahko razvijamo tudi mototurizem. Ne? In vse to je treba v neki viziji razvoja turizma spraviti nek paket in ponuditi na trgu. Hvala lepa. Gospod Šumečnik, vi ste prej pokazali, potem Andrej Čas, gospod Vrčkovnik in Ksandi. Ja, kot prvo je bilo to ob 800-letnici svete Elizabete in tu v Slovenjgradu imamo cerkev, katera je bila začeta grajena za to, da je posvečena sveti Elizabeti in v tem segmentu sodeluje tri mesta, Saroš, Patok na Mađarskem, Marburg v Nemčiji in pa Slovenjgradec, ki se preko tega povezujejo in ostala dva mesta imata že kar bogate romarske izkušnje iz tega področja, mi pa poleg tega imamo še več teh biserov. In kot sem rekel, seveda od motokrosa na vreme. Prvo diskusijo gospoda Šumečnika, terme za 40 milijonov evrov, mislim, da je to malo smešen podatek. Terme Fontana v Mariboru skupaj s 4 hoteli so bile prodane za 29 milijonov. Torej, tule se moramo postaviti na realna tla. Mi imamo vrtino, imamo toplo vodo, ki ni preveč topla, ampak recimo imamo jo. Kako zdaj to izkoristiti, da bomo dobili turistično destinacijo? Jaz mislim, da nekaj s tem najbolj ne gre v pravo pot, ker v tem času še nismo dobili investitorja. Torej, kako? Hvala lepa, Vinko. Razvoj turizma. Turizem je širši pojem. Vsekakor, vsi pa nekako pozabljamo to. Kot sem povedal, to je širši pojem, tudi je za širšo okolico. Mi se moramo povezati v celi Koroški regiji z vsemi občinami, ki delujejo na področju Koroške regije, tako da bomo skupno lahko razvijali turizem. Kot sem povedal, je zelo, zelo širok pojem in to potrebujemo. Sami vsega ne bomo zmogli. Hvala lepa. Gospod Vungartnik, gospod Sandi, gospod Šumečnik, vi ste začel, boste končal in potem konec tega bloka. Da smo na občinskem svetu pred dvema mesecema, pred tremi, nas prejeli oziroma potrdili strategijo razvoja na področju turizma do leta 2015. Jaz sem prepričan, da župan, ki bo izvoljen, bo v teh dveh letih imel dokaj veliko dela, da bi uspel to strategijo, ki je bila potrjena, tudi realizirati. Ob tem pa bi rekel, da terme izpostavljamo, jaz bi tu rekel v svojem načrtu oziroma v vizijah, na tem območju imam v načrtu izdelati v naslednjih dveh letih bazen, ki bi pritegnil ljudi. Sandi, Javornik. No, vprašanje se je glasilo na nek način, kaj lahko pravzaprav občina naredi za razvoj turizma. Jaz mislim, da predvsem bi mogla narediti predvsem na infrastrukturi. Če pogledamo samo cesto na Kope, je v poraznem stanju. Čeprav je to cesta, ki je pravzaprav zelo pomembna za turizem in je cesta, ki je pravzaprav v domeni države. Ampak mislim, da bi tu občina pravzaprav mogla na nek način pritisniti na državo, da se to uredi. Strinjam se z mojim predhodnikom. Hvala lepa in še gospod Šumečnik. To je že njegova tretja replika. Res je, ampak tisti, ko začne, lahko konča. To smo rekli na začetku, izvolite. Gospod Očasa, zdaj, za koliko se Fontana prodaja, tu ni pomembno, ker tu gre za novo gradnjo, bo nov objekt. In sam se pogovarjam s kolegi, z dvema investitorjema iz tujine in z upravljavcev iz Slovenije, ki bi potem upravljal to in cena je takšna, kot sem dejal, ocena 40 do 45, s tem, da seveda želijo prvo videti to dokumentacijo, ki je. Hvala lepa. S tem zaključujemo to področje razvoja. Boste imeli še priložnost, če ne druge, tudi na Radio Laser o tem govoriti. Gremo naprej, Ksandi Javornik. Kakšna dejstva bi vi predstavili morebitnim investitorjem oziroma kako bi investitorje prepričali, da vlagajo v našo mestno občino in ne drugam, kot je seveda dobra praksa? Da bi lahko pridobili investitorje, bi v prvi fazi morali videti, kaj jim lahko ponudimo. To bi naredili na ta način, da bi videli z kakšnimi kapacitetami na področju recimo nekih proizvodnih prostorov razpolagamo. Narediti bi bilo potrebno neko inventuro teh prostorov. Problem je v tem, ker recimo stečajni upravitelj Preventa daje prostore v najem za pol leta in bom rekel knjiga junaka, ki bi selil proizvodno ob takih
pač samo za pol leta. Tako da bi bilo treba tu pravzaprav na nek način zadevo predstaviti oziroma priti do enih takih, bom rekel, sprejemljivih cen za morebitne investitorje. To se mi zdi zelo pomembno. Drugo, kar je, so seveda te podjetniške cone, kjer bi bilo potreba zagotoviti zemljišča po nekih sprejemljivih cenah. Repliko na dolanje zgolj 30 sekund. Bojan Mestek. Občina seveda nima vlasti kakih hal. Ne? Tako da vse tudi je preventove hale, pa to so privatna last in občina bolj kaj ne nima kaj z njimi, ampak so preventovem primeru imajo z njimi stečajniki. Ne? Isto za novo upremo, teda občina veliko kaj inventure nima to delati. Ne? Hvala lepa, gospod Raj. Ves čas poskušam dopovedati to, da stvar občine ni prodajanje ekonomskih subjektov, ki so v lasti, v drugi lasti, pač pa je stvar ustvarjanja, kreiranja politike. In sam mislim, ne, da občina, ko bo uvidela, kaj vse lahko daje na trg in ponudbo, tako v zasebni, tisto, kar je prosto, kot zlasti v njeni lasti, in ko bo imela strategijo gospodarjen za naprej, takrat bo mogla tudi povedati ljudem, kaj jim ponuje in pod kakšnimi pogoji. Hvala lepa, gospod Šumečnik, gospod Pungartnik, na to še gospod Javornik in gremo dalje. Za celostni razvoj občine, ne samo na področju gospodarstva, je nujno potrebno sprejeti občinski prostorski načrt. In to bom v teh dveh letih tudi storil. Kot drugo pa tudi strategijo razvoja mestne občine do leta 2050. In tam bo točno znano v občinskem prostorskem načrtu, kje bo poslovne cone, kje bo individualna izgradnja, kje bo blagovna izgradnja. Po mojem mnenju bi bilo smiselno vrniti industrijo, ki je v Slovenjgradu že bila. Mi imamo na tem območju znanje, imamo izkušnje, imamo delovno silo, ki bi moglo biti za vsakega podjetnika nekaj posebnega. In sem pripričan, da v Slovenjgradu, kolikor bi se vrnila podjetja, avtomobilska industrija in tisto, kar je v preteklih letih ne veliko uspevalo, brez raznih dotakunov in ostalega, bi lahko ta podjetja tu pri nas prosperirala oziroma napredovala. Gospod Ksand Javornik, zaključite s temo. Vrčevalnik obljubljam in raje tudi, da imate v drugem delu prednost. No, jaz vem, da so hale od stečajnega upravitelja oziroma od stečajne mase, ampak jaz to občino vidim kot neko povezovalno nit med morebitnim investitorjem in tistim, kar je v mestni občini na razpolago. Hvala lepa. Gospod Bojan Mestek, dosti govora o hitri cesti. Če se prične graditi v tem trenutku, bo trajala vsaj še, gospod Pungartnik, čas, prosim, bo trajala še vsaj 5 let do same torej, realizacije, pa me zanima, kaj v tem umestnem času. Torej, ne sprašujem vas o hitri cesti, sprašujem vas o umestnem času. Ravno danes sem bil na vezi z ministrom, gospodom Črnačem, in smo se pogovarjali tudi o tej temi. Sedaj je hitra cesta, oziroma tretja razvojna os, ena stvar, mi pa ne moramo dolgo čakati na to, 5 ali pa 10 let na to razvojno os, tretje razvojno os, ampak moramo prvo posodobiti magistralke. Ne. Tudi cesta na Kope je v planu, republiškem planu in pa posodobitev magistralne ceste Slovenjgrad-Velenje. Hvala. Gospod Vrčkovnik. Tako je treba pristopiti k planu, tako je treba stopiti z vsemi župani v stik v celi koroški regiji z vlado Republike Slovenije in reči bob. Želimo cesto, kje bo trasa in kdaj se bo pričela. Nemudoma smo zgubili že ogromno časa, po drugi strani pa vem, da Slovenjgradec mogoče ne bo v 5, 6 letih, kar si želim, ampak da bi vsaj mogoče nekako se do Velenja ta cesta spravila, bi tudi za nas bi bil že kar malo bližji korak. Hvala, gospod Raj, na to gospod Pungartnik. Na hitri cesti imamo osnovno stališče, da cesto imamo umeščeno do Slovenjgradca jug in da je potrebno politično pritisniti na pristojne organe na Republiki, da se ta umestitev začne upoštevati in zlasti, da se umesti tudi od Slovenjgradca jug do Dravograda. To je za nas zelo in življenjsko pomembno. Sicer sem zagovornik in že 8 let ali kako dolgo že smo govorili in pišali, ko še nismo bili politiki, da je potrebno usposobiti staro, torej obstoječo infrastrukturo. Mislim pa, da je župan v funkciji zgolj ima take možnosti, da lahko samo vpliva. Ja, čeprav je vloga občine pred tem bistveno omejena, imamo pa poslanca tudi danes tukaj med nami, mislim, da bi naše delo oziroma naše ideje, vizije spretno prenašali naprej. Izhajam pa iz tega tudi, da to hitro cesto potrebujemo, po drugi strani pa si pravimo, potrebujemo jo nujno, nišče pa ne bi nič k temu dal. Jaz pravim, da v tem mestnem obdobju, ko bo država se dejansko odločila, da se moramo v lokalni skupnosti dejansko uskladiti s civilno inicijativo in s prebivalstvom in to umestiti
na to območje, da bo čim manj škode. No, mene veseli, da so zdaj tudi ostali moji kolege spoznali, da je primarnega pomena takojšnja rekonstrukcija te ceste, ki jo že imamo. Hitra cesta v okviru tretje razvojne osi, ker je verjetno širši pojem, pa je seveda dolgoročni projekt, ki ga moramo ravno tako podpirati. Vendar, kdor trdi, da bo hitra cesta zgrajena v 4-5 letih, je ali naiven ali pa zavaja. To je projekt, ki bo v 15-20 letih ali pa še kasneje v Sloveniji zgrajen. Gospod Šumečnik, Ksandi in gospod Mestek zaključi. Hitro cesto je nujno potrebno kot prvo opredeliti tudi v občinskem prostorskem načrtu in prostor okoli hitre ceste definirati v strategiji razvoja mestne občine do leta 2050, nemudoma pa pristopiti, tako kot je rekel kolega Mestek, k rekonstrukciji obstoječe ceste, za kar se tudi že več let zauzemam. Hvala lepa. Absolutno se zauzemam za izgradnjo hitre ceste. Tudi jaz vem, da to ne bo hitro. Že takrat, ko sem bil zaposlen na mestni občini, smo veliko delali na tem, pa se pravzaprav do danes to ni premaknalo. Omenil bi samo še to, kakšen odnos ima država do teh cest. Tudi cesto na kope se je takrat začela, to je 10 let skor nazaj in še danes ni narejeno. Hvala lepa in gospod Bojan Mestek, zaključite. Tretja razvojna os, absolutno, samo ne iz od Arje vasi do Slovengradca, ampak od Arje vasi do Grifna v Avstriji, ker za gospodarstvo v Slovengradcu je bolj pomembna razvojna os od Grifna do Slovengradca, ko bo do Arje vasi. Hvala lepa. Gremo naprej torej k naslednjemu področju. Gospod Raj, z vami začnemo. Kakšne pogoje lahko občina spostavi za dvig šolstva, za dvig zdravstva in ne nazadnje tudi zdravstvenega turizma? Izvolite. Občina, tako kot že ves čas govorim, je tista organizacija, ki ustvarja temeljne osnovne politične pogoje za to in stvarja na osnovi svoje lastnine, ki ima tukaj seveda pogoje za to, da se lahko ti segmenti družbe razvijajo. Posebej pa seveda tisto, kar je šolstvo, ki sodi v njeno domeno, da ves čas skrbi, in jaz bom skrbel, da v Slovenjgradcu se ne bo dogajalo tako, kot se v drugih občinah, ne v naši, tako bi občina ne imela osnovnih sredstev za to, da bi lahko prižgala grelne aparate in ostala sredstva. Drugač pa menim, ne, da je tudi tu potrebno imeti organ in službo v občini, ki mora skrbeti za to, da so ustvarjeni pogoji za razvoj in to realni pogoji, ne na pamet, da rečemo, da bomo v Slovenjgradcu izgradili nov šolski center, ko pa ga že imamo, pa še tega pravzaprav nimamo zasedenega. Hvala lepa. Mogoče želi gospod Držkovnik, izvolite. Na kratko, absolutno se strinjam s tem, da moramo zagotoviti dovolj sredstva, da nam bo vse te panoge živele, da bodo v takem stanju, da ne bomo padli v neko takšno zadevo, da bomo imeli neogrevane šole, neogrevane zdravstvene domove, pravzaprav javne ustanove, ker te ljudje se tega absolutno ne zaslužijo. Prijavili ste se Šumečnik, Pungartnik, Čas, Mestek in na koncu Raj. Ja, jaz menim, da je za šolstvo do sedaj bilo kar veliko postorjenega, za kar tudi vse zasluge prejšnjemu županu. Je pa seveda nujno potrebno, da pride do izgradnje novega šolskega centra, ne nov šolski center, ampak šola za lesarsko, gostinsko in pa zdravstveno šolo, za kar je že razpis na ministrstvo za šolstvo in jaz verjamem, da bo ta vlada s tem nadaljevala in da bomo do te šole prišli. Hvala. Vlaganje v izobraževanje oziroma v znanje je bistvenega pomena in tudi v programu, ki ga bistveno zagovarjam investicije na tem področju, s tem, da bi izpostavil v tem kontekstu, da v naslednjih 2 letih res tiste nujne investicije. Tiste investicije, ki so nujno potrebne za razvoj oziroma za nova delovna mesta, ampak na tem samem področju šolstva, če bomo uspeli obdržati nivo, ki je do zdaj, mislim, da bomo kar uspešni. No, glavno bi se lahko v tem primeru strinjal z vsemi, ki so govorili pred mano. Šolstvo je dejansko izrednega pomena tudi priložnost za posel. Nudi kvalitetna delovna mesta v doma, preko storitev, ki so vezane na šolstvo, so zopet priložnosti za nova delovna mesta in pri tem bi samo opozoril, da moramo biti v tem času previdni pri novogradnjah. Pa še nekaj, ohraniti moramo šole v odročnih krajih, Razbor, Šmiklavš in podobno. Hvala, gospod Mestek, ki ste se še prijavili, Raj, vi zaključite, kot sem dejala že. Mi imamo v Slovenjgradcu visoko šolo za polimere in pa visoko šolo za zdravstvo. To se pravi, na obeh teh dveh šolah moramo postati najboljši in prepoznavni, tako bomo pridobili dijake iz cele Slovenije in bojo šole živele. Primarno seveda občina mora skrbeti za osnovno šolstvo in seveda predšolsko vzgojo. Tu bom storil vse za to, da bo to ostalo na nivoju, kakršen je danes. Seveda pa je v politiki
privabljanja šolskih, visokošolskih in fakultetnih programov pa potrebno razmišljati tudi o zaposljivosti tistih, ki bodo tu diplomirali. Namreč, da ne bomo ustvarjali z produkcijo na šolah ponovno nezaposlenih in ponovno problemov. Hvala lepa. Naslednje področje je kultura. Torej, kako vidite, gospod Vinko Vrškovnik, z vami začnemo, kako vidite kulturno področje za našo prihodnost in seveda tudi za ponovno pozicioniranje našega kraja na svetovnem zemljevidu, torej vse to, kar je naša občina na nek način že bila? Poglejte, Slovenj Gradec je staro kulturno mesto, zelo prepoznavno po kulturi. Lahko bi rekel, da je Slovenj Gradec prestolnica kulture. Leta 1989 smo tudi postali mesto miru, glih zaradi našega kulturnega udejstovanja, zgodovine in vsega ostalega. In mislim, da je Slovenj Gradec na pravi poti. Tudi letos smo vstopili v Evropsko prestolnico kulture kot partnersko mesto in Slovenj Gradec je vsekakor dolžan sam sebe in tudi občanam in občankam, da se širi v tej smeri še naprej. Vsekakor ne vidim, trenutno ne vidim kakršnihkoli zastojev ali pa kakršnihkoli problematike na področju kulture, kajti smatram, da imamo dovolj sposobnih ljudi, ki se ukvarjajo z kulturo, širijo ta glas v mestni občini Slovenj Gradec in v vsakem primeru, če bodo te ljudje imeli možnost in če bodo za to dana sredstva, sem siguren, da bo na področju kulture Slovenj Gradec še samo rasel, kar si tudi seveda zasluži. Nikakor ne smemo pasti na nivoju kulture, kajti to bi bil presedan vsega. Hvala lepa, gospod Ksandi Javornik, na to gospod Boris Traj in Peter Pungartnik, Andrej Čas in Juri Šobečnik. Poleg galerije in pokrajinskega muzeja, ki pravzaprav imata neko svoje ime v širšem prostoru, bo potrebno to ime nekako še vzpostaviti muzeju Huga Wolfa, kar mislim, da se bo dalo, ker je Hugo Wolf kot tak, bom rekel, neke vrste blagovna znamka. Seveda pa bo treba tudi več narediti na promociji Sokličevega muzeja in pa cerkve Svete Elizabete. Mislim, ne, da smo na nivoju, da smo na področju kulture, torej visoke kulture Slovenj Gradcu dosegli veliko in vsem, ki se s tem ukvarjajo, čestitam. Vendar pa menim, da je treba kulturo narediti bolj dostopno našim prebivalkam in prebivalcem. V tem mislim, da je potrebno Slovenj Gradcu izgraditi ne multikulturni center, pač pa eno zgledno kulturno dvorano in da je potrebno spodbujati ljubiteljsko kulturo po vaseh in drugod, da bomo imeli tudi tam društvo in dostopnost kulture tudi tam bivajočim prebivalkam in prebivalcem. Kultura skupaj s turizmom je blagovna znamka, ki bo mesto miru v bližnji prihodnosti, mislim, da je ena največjih perspektiv. Ob tem pa bi omenil tudi, da bo treba to, kar je že kolega pred mano omenil, to kulturo tudi na nek način na podeželje spraviti oziroma investicije mestne občine v bližnji prihodnosti bo mogli biti usmerjene tudi v izgradnji oziroma obnovo kulturnih in drugih domov. Gospod Čas? Ja, jaz se strinjam z gospodom Vrčkovnikom, da je Slovenj Gradec prestolnica kulture za našo občino. Sicer pa verjetno ne. Kultura nasplošno pri nas mogoče časih razumljena preveč osko. Jaz jo razumem širše. Tudi odnos do drugih, odnos do okolja, odnos do drugače mislečih, do mrtvih in ne vem, kaj še vse zauzema pojem kulture. In v tem smislu bom tudi gradil svojo kulturno politiko. Glede aktualnih razmer v kulturi mislim, da je treba omejiti gradnje. Novo gradnje je treba omejiti, zato ker imamo že zdaj večje število sedežev na prebivalcu kot Ljubljana. Gospod Šumečnik. Slovenj Gradec je bil, je in pod mojim županovanjem bo še bolj prepoznavno kulturno mesto. Na vseh področjih, tudi to, kar je kolega Čas sedaj rekel, seveda je pa nujno potrebno, da mi vse to nadgradimo z nekim kulturnim turizmom in iz te kulture začnemo tudi bistveno več služiti. Hvala lepa, le še gospod Mestek in gospod Vrčkovnik, vi zaključite in gremo dalje. Jaz bi kulturo Slovenj Gradca realiziral na dva dela, zapravi na eno profesionalno kulturo, kateri je občina dala osnove, tu imam mislih Hugo Wolf, galerijo in pa kulturni dom in to kulturo je enostavno treba dati na trg, samo tako bojo postali najboljši in prepoznavni. In pa ljubiteljsko kulturo, tu imam pa misli kulturna društva, ki pa morajo postati ambasadori Slovenj Gradca po Sloveniji in pa širši. Hvala sem li to se navezati, ljubiteljska kultura, profesionalna kultura, hvala sem povedal, da je mestna občina Slovenj Gradec do zdaj imela, mislim, da smatram, da zelo dober posluh za kulturno dejavnost in ljubiteljsko v vseh naših vaških skupnostih in s tem absolutno moramo nadaljevati, če ne še nadgrajevati.
Hvala lepa. No, s tem nadaljujemo s tretjim blokom našim vprašanj. Torej, naj omenim, da sem vsakega od kandidatov predhodno prosila, da mi zaupa poglavitno točko, torej tisto točko, na katerem sloni celoten njegov program, torej program kandidata. Možnost replike ima zgolj tisti, čigar točko bom izpostavila. Torej, gospod Vinko Vrčkovnik, povedali ste mi, da se boste zavzemali za realizacijo tretje razvojne osi zaradi samega razvoja občine. Gospod Čas, sprašujem vas, vi vidite hitro cesto nekoliko drugače, prej ste že izpostavil 15-20 let, prosim, replika. Ja, to je realno. V današnjih razmerah ekonomskih in tudi sicer, če bi vse idealno potekalo, torej od tega trenutka, da steče gradnja, zasadimo lopato, je nemogoče zgraditi tako cesto prej kot 15 letih. To je moj ugovor na to, da moramo napore vložiti predvsem v rekonstrukcijo teh državnih cest in se hkrati zauzemati za dolgoročno izgradnjo hitre ceste. Gospod Vinko-Vrčkovnik. Jaz bi podaril samo to, jaz se s tem strinjam, da je to dolgoročni projekt, ki seveda bo trajal več let. Mi je pa nekaj interesantno, gospod Čas, se opravičujem, ampak vi ste pred kratkim zatrjeval, tudi v časopisu Večer smo lahko zasledili, da vi ste nekem času in nekem smislu bili a priori proti izgradnji hitre ceste, tudi z zelo močno žal ali pa na srečo civilno inicijativo. Nikoli nikdar ni imel kdo kaj proti civilni inicijativi, jaz jo spoštujem, kako tudi ostali vsi občani, ampak mislim, da za sam razvoj bi le treba tu bilo malo treba popustiti in najti en pravilen dogovor, ker se strinjam za zadnji zemljišči, jaz vas verjamem, zakaj vi to poudarjate, da ste proti, ampak smatram, da zdaj se malo obračate, ker govorite drugače. Se pravičujemo, tako je. Hvala lepa, gremo naprej. Peter Pungartnik je povedal, moja največja vizija in cilj sta, da se občina dodatno ne zadolži, razen v okviru konkretnih projektov. To ste mi dejal. Gospod Vrčkovnik, ponovno tukaj sprašujem vas, torej Peter Pungartnik, vi imate možnost replike, lahko popijete šlukec vode, no, toliko bom govorila. Gospod Vrčkovnik, vse je možno razvijati in se hkrati ne zadolžiti. Ja, pogledajte, zdaj trenutno smo malo zadolženi, cirka za 5 milijonov evrov je občina zadolžena, ampak te zadolžitve bodo, kakor imamo po planu, tudi v 2-3 letih nekako se anulirale. Zdaj zadolžitev je samo, vi ste me sprašujete, če bi se zadolževal tako? Povedala sem, Peter Pungartnik je dejal, da se ne bo zadolževal razen za ne vem kakve projekte, torej vaš komentar na njegovo točko. Mi neke melomeganske projekte seveda ne bomo šli, jaz se ne bi šel, trenutno bi pustil zadnji v ta multimedijski ali pa kulturni center, kot se imenuje tudi športno dvorano z dodatnimi 700 sedežev, recimo, čeprav mi je to želja, ampak zaenkrat bi to pustil v kraju in bi več dal poudarka na socialne transfere za občanke in občane. Tako da zaenkrat se ne bi zadolževal, mi moramo te projekte, ki so trenutno ostali nekje na polovici, izpeljati do konca, zato smo dobili tudi nekaj evropskih sredstev in vsekakor moramo to dokončati, če ne v nasprotnem primeru bi mogli celo še vračati ta evropska sredstva. In replika, gospod Vede Pungartnik. Jaz bi samo svojo izjavo dopolnil s tem, da bi se zadolževal, vkolikor bi šlo za konkretne projekte, ki bi prinašali delovna mesta. Hvala v vseh lepo. Ostalih primerih pač ne. Hvala lepa. Andrej Čas, vi pravite, Andrej Čas bo ravnotežil proračun in organiziral pravo tako, da bo resničen servis tako za občane kot za podjetnike. Gospod Raj, vi imate izkušnje kot svetnik, ste eden bolj aktivnih svetnikov v naši mestni občini, pa me zanima, ali je iz tehničnega vidika sploh mogoče recimo v enem trenutku ljudi zamenjati, postaviti nove in tako vzpostaviti nek realen servis, ki bo nemudoma za vse nas recimo odličen. Jaz seveda ne vidim te možnosti, da bi prišel novi župan v mestno občino in bi zamenjal pol ljudi ali kakorkoli že upravo čistko. Vidim pa, ne, da bi novi župan prišel v mestno občino in bi pogledal, kakšna je organizacijska struktura, koliko tega že prej ni vedel, in bi seveda poiskal tiste rezerve v smislu organizacije, da bi ustanovil oddelek za gospodarstvo in znotraj tega posebne referente za posamezna področja gospodarstva, če je to dopustno in možno, in seveda, da bi uravnotežil zaposlitev in obremenitev delavcev, ki so sedaj na občini. To pomeni, da bi vsi, tudi tisti, ki danes mislijo, da so plačani za to, da hodijo po mestu, lahko in morali biti na svojih delovnih mestih in upravljati usluge v prid občank in občanov. To je možnost. Seveda pa je tudi možnost zmanjšati število zaposlenih in sicer na način, da bi si postavili rok do konca, rečemo, tega mandata, ki bo dve leti in še nekaj mesecev, zmanjšati za 10%,
kar je realno, zaradi tega, ker se bodo v tem času zaposlili. Hvala lepa, gospod Čas, imate možnost replike. Ste me napačno razumeli, jaz nisem govoril o zamenjavi uprave. Govoril sem o varčevanju, o varčevalno naravnanem proračunu, o določenih prerazporeditvah v smer prioritet, ki so v izgradnji cestno-komunalnega sistema, v poceni komunalnih in kakovostnih komunalnih storitvah in v takšnem organiziranju uprave, to pomeni, da to obstoječo upravo pravilno organiziramo, da bo učinkovita in da bo servis občanom. Super, da ste povedali, da se sedaj točno zastopimo, razumemo. Gospod Jurij Šumečnik stavi na celosten razvoj občin. Gospod Pungartnik, vas slogan je posluh za ljudi, pa me zanima, ali ljudje še sploh kaj slišimo v teh težkih časih. Torej, še imamo sploh kakšen posluh? Ja, reč moram, da bistvo dolgoletno delo na področju vaše skupnosti oziroma tistega operativnega nivoja, ko ugotavljamo, na kak način napredujemo oziroma na kak način bistvo ti programe in investicije potekajo, imajo ljudje na teh podeželskih območjih in tudi v mestu občutek, da je tega posluha premalo. Pa če to dopolnim oziroma dogradim, moram reči, da občinska uprava, no kot taka, v zadnjih letih je uspešna, nasplošno uspešna, so pa posamezniki znotraj te uprave, ki so pa malo, bom rekel, zgubili kompas oziroma je ta servis no za ljudi, v pravem pomenu besede, to ljudje dokaj pogosto izpostavljajo, jer jaz mislim, da tudi na tem področju bi mogli župani oziroma ta občinska uprava napraviti nekaj več. Gospod Šumečnik, replika. Ja, seveda, celosten razvoj občine si predstavljam pod, bom rekel, bom izpostavil zdaj tri točke osnovne. Prva točka je vsekakor sprejem občinskega prostorskega načrta in strategije razvoja mestne občine Slovenjgradec, preko katere se bo tudi pomagalo vzpostaviti neko novo stanje za razvoj gospodarstva. Poleg tega bo kot prvo potrebna konsolidacija dolgov, tu mislim reprogramiranje dolgov, konsolidacija finančnega stanja, tu mislim Hvala reprogramiranje lepa. Dolgov. Sandi Javornik je povedal reorganizacija občinske uprave. Gospod Mestek, menite, da je nujna? Sicer nekaj se je gospod Javornik to zamislil, če misli odpuščanje ljudi, pa potem zaposlovanje na novo, mislim, da je to katastrofa. Ne? Če misli samo zdrževanje služb, pa prestrukturiranje same občinske uprave, bi ga prašil, zakaj ni to naredil, takrat, ko je bil direktor te uprave. Ne? Po moje, mislim, da bi bilo bolj pametno ocenjevanje potrošnikov, to se pravi ljudi, ki uporabljajo občino kot servis, bi bilo bolje. Hvala, gospod Ksandi Javornik. Reorganizacijo občinske uprave sem si zamislil v smeri učinkovitosti. To pomeni, da bi se znotraj prerazporedile naloge na ta način, da bi bili zaposleni bolj enakomerno obremenjeni. Na drugi strani, da bi se znižali stroški za 10%, to bi se doseglo tudi z zmanjšanjem števila zaposlenih z odhodom recimo v pokoj s tem, da ne bi bilo nadomestnih zaposlitev. Dodatno bi pa verjetno bile zaposlitve v oddelku za okolje in prostor, ki ga je treba na nek način ojačati, ker mislim, da je podhranjen in... Hvala lepa. Bojan Mestek vidi rešitev v novih delovnih mestih. Gospod Šumečnik, meni se to sliši odlično. Vsekakor tudi meni in kot sem dejal z občinskim prostorskim načrtom, bomo do teh pogojev tudi prišli. Gospod Mestek. Nimam kaj dodati. Hvala lepa. Boris Raj pa stavi na racionalizacijo poslovanja in reformacijo javnega zavoda Spotur. Pa me zanima gospod Ksandi Javornik, kako komentirate delo javnega zavoda, torej konkretno Spotur? Spotur, kolikor sem seznanjen, je bil ustanovljen za to, da skrbi za določeno infrastrukturo na področju športa in turizma. To pomeni od hale, stadiona do recimo Partizanke. In jaz mislim, da je prav, da je en zavod, ki pač skrbi za to infrastrukturo. Če je pa Spotur kot tak opravlja še določene naloge, ki niso tipične za to, za kar je bil ustanovljen, je treba pač to rešiti. Hvala lepa, gospod Rajben. No, jaz pač mislim, da je treba še kandidirati za župana vedeti, kakšni javni zavodi so, ne? In zakaj so ustanovljeni, kakšni so njihovi akti in seveda, kaj tudi realno delajo. In moja pripomba glede Spotur gre v tej smeri, da menim, da ne dela tisto, za kar je ustanovljen. Ne? Dela tudi tisto, za kar je ustanovljen, vendar v manjši meri, pač pa se neposredno ukvarja z dejavnosti, za katere menim, da ni njegova dejavnost. To je pa neposredna gostinska dejavnost na terenu, ko je kakšna prireditev,
Spot Tur ponuja pijače. Ne? To je smisel, da ni njegova. Hvala lepa. Nadaljujemo z četrtim blokom. Prosila bi vas, da odgovarjate resnično le za da ali ne. Videla sem, da imajo obiskovalci dejansko tudi vprašanja za vas, glede na to, da naš čas odgovarja resnično da ali ne. Začenjamo z vami, gospod Vinko Vrčkovnik. Ste za postopno zapiranje mestnega jedra za avtomobile? Da. Pungartnik? Ne. Ne. Da, postopno da. Da, postopno da. Da. Hvala lepa. Ste za izgradnjo pokritega bazena, gospod Pungartnik? Da. Ne takoj. Da, ko bo čas. V okviru term, da. Ko bomo imeli denar, da. V okviru term. Hvala lepa. Je parkirna hiša smiselna za Slovenj Gradec, gospod Čas? Da. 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 Ko bomo imeli denar, da. Da, predvsem za bolnice. Da. Hvala lepa. Gospod Juri Šumečnik, z vami začnemo. Ste za izgradnjo novega vrtca? Da, lesenega. Da. Da. To pa čim prej, da. Da, seveda. Da, ker je v planu razvojne agencije. No, pa ne bi bil za to. Da, da. Dobro je, da komentirate, da tudi tisti, ki nas spremljajo samo, torej preko radija, slišijo, kaj govorite. Gospod Ksandi Javornik, menite, da je zdravstvena oskrba trenutna v naši mestni občini učinkovita? Ne. Zdravstveno ne. Oskrba sama je relativno učinkovita. Gospod Raj, da ali ne, prosim. Ne. Hvala. Trenutno ne. Ne. Da. Ne. Hvala lepa. Gospod Mestek, mestna občina je izdelala projekt za center Vital na parkirišču nasproti upravne enote, torej na Meškovi ulici. Podpirate ta projekt glede na to, da je polovica poslovnih lokalov v mestnem jedru na Meškovi praznih? Da, če bomo imeli za to kupce. Raj? Ne, zaradi lokacije ne. Da. Ne. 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 Gospod Raj, ali ste razmišljali o novem kulturnem, v novem prostoru za brezdomce, kot seveda tudi za naše kulturno društvo, glede na to, da je stavba, v kateri se ta trenutek nahajamo, namenjena za rušanje, torej novi prostori za brezdomce? Da, potreba, jaz mislim, da ima občina dovolj prostora. Da, Vinko Vrčkovnik. Da, da, da. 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 Tukaj ste vsi enotni. In še eno vprašanje, ali boste, začenjamo z vami, gospod Vrčkovnik, ali boste v primeru izvolitve zamenjali direktorico občinske uprave in tukaj, če boste dejali da, prosim za ime in prime, gospod ne. Vrčkovnik. Hvala. Da, Ivan Prevnik. Hvala. To ni mogoče odgovoriti z da, ker ne poznam stanja, treba narediti analizo, oceniti. Dobro, hvala lepa, gospod Šumečnik. Da, ime še ne bi povedal, vsekakor pa ni nobeden od tu prisotnih. Morda, še enkrat vprašam, ime prime. Ivan Plevnik. Hvala lepa. Nisem človek, ki bi preko medijev menjal ljudi. Vsekakor mislim, kadrovske spremembe prve, ampak so prve volitve. Če se bo strinjala z mojo vizijo, ne. Dobro, hvala lepa. Nadaljujemo z vprašanji publike, prosim, za vprašanja. Vprašanje prvo, torej od naše publike, za gospoda Ksandi Javornika. Pravite, da ste bil direktor občinske uprave 5 let, slišim, da le 3. Sprašuje nekdo iz naše publike. Začel sem leta 2003, končal 2007. Dobro. Cirka 5 let. Naslednje vprašanje naše publike je za vse neodvisne kandidate. Torej, gospod Vrčkovnik, Pungartnik, Čas, in Ksandi Javornik, kar po vrsti bomo šli. Kako mislite neodvisni kandidati delati v mestnem svetu in pa z vlado, če ni za vami stranke? Še boljš mogoče kot pa stranko, v takem primeru. Nisem v stranki Desus aktivni član, ampak imam pa podporo Desusa, to se pravi, da bom lahko delal. Z dobrimi argumenti se da vedno prepričati svetnike. Poleg tega pa jemljem stranke kot stvarnost in mislim, da bom znal z njimi najti skupni jezik. Tem ne vidim dobenih problemov. Gospod Ksandi. Sem človek, ki se zna dogovarjati, tako da v tem res ne vidim nobenih problemov. Hvala. Vprašanje za gospoda Mestka. Ob državnozborskih volitvah ste imeli različne izjave na spletu o ljudeh, ki nosijo trenirke in so prišli v Slovenijo iz južnih držav. Kako boste kot župan sodelovali z torej, temi zgoraj naštetimi? Nadaljevanje ne bom prebrala. Izvolite. Ne, izvolite. Prečudovito, jaz sem 6 let delal na Balkanu, zdaj, če skar se sliši trenerke. Tako da jaz nijem beden. Eden izmed mojih velikih podpornikov je tudi gospod Ostojič, pa na Facebooku lahko pogledate, koliko državljanov drugih republik oziroma
ki prihaja iz drugih republik, me podpira. To je jaz s tem nimam nobenega problema. Hvala lepa. Jure Šomečnika, upam, da bom znala prebrati, na vas se lepi kar nekaj afer, kako lahko pričakujete zaupanje ljudi v vas, ko pa v vseh letih aktivnega delovanja v politiki, ko ste bili tudi v funkciji podžupana, niste uspeli kaj ukreniti. Ja, hvala za vprašanje. Ne vem, kdo ga je postavil. Kar veliko sem ukrenil v funkciji podžupana. Afere so bile lepljene v času volitev, iz tega ni bilo nič. Lahko si pogledate revizijsko poročilo. Vsi svetniki so videli, da dejansko ni bilo nič, da je to bila pač predvolilna gonja. Še eno vprašanje za gospoda Javornika. Torej, kakšni so bili razlogi za odhod zdaj, z mesta direktorja, zdaj se pa želite ponovno vrniti? Razlogi za odhod so bile izziv vodenje banke, zdaj se vračam pa čisto na drugo delovno mesto. Vprašanje za gospoda Andreja Časa, kako se boste obranili pritiskov lokalnih gospodarstvenikov, ki vam bodo v zameno za podporo in financiranje v tej kampanji po volitvah izstavili račun v obliki zahtev po nadaljem gospodarskem sodelovanju v mestni občini? Če je gospodarsko sodelovanje v interesu občine, potem to ni dobenega problema. Sicer se pa ne bojim dobenih računov. Gospod Vrčkovnik, kako bi vi reševali stanovanjsko problematiko mladih v Slovenjgradcu? Ja, pogledajte, reševal bi jo tako, da bi gradil nekaj, še nadaljeval za gradnjo neprofitnih stanovanj, kako tudi tiste, ki se zaplačati, ampak mladim je treba omogočiti stanovanje v vsakem primeru mladim družinam. Reševal bi jo pač tako, da bi velik poudarek dejal, tako kot sem že nocoj omenil, na socialnih transferih in samo tako se to, da se pridobivajo sredstva. Hvala lepa, gospod Mestek. Ali mislite, da so zaposleni na Zavodu za zaposlovanje dovolj informirani glede poklicov, torej kateri poklici so danes iskani? Če so zaposleni na Zavodu za zaposlovanje? Ja, torej, če so dovolj široki, no, po domače. Tako, zaposleni na Zavodu za zaposlovanje. Če so dovolj informirani? Ja, takšno je bilo vprašanje. A še lahko enkrat ponitev? Torej, ali mislite, da so zaposleni na Zavodu za zaposlovanje dovolj informirani o tem, kateri poklici so danes iskani? Torej, če imajo vse informacije? Da imajo, ne se pretok informacij danes čisto nastavljeno. Vprašanje, gospod Raj, kaj mislite o industrijski konoplji? Od mnogih mislim, da je pozitivna bilka, da pa seveda indijska konoplja, ki ima THC, je pa nekoliko bolj problematična. Koliko proračunskih sredstev ste pripravljeni vložiti v terme do konca mandata, gospod Šomečnik? Z investitorjem, ne iz proračuna. Dobro. Peter Pungartnik, kakšne so vaše izkušnje z področja razvoja gospodarstva? Se področja razvoja gospodarstva direkt izkušnj nimam, imam pa izkušnj v bistvu z delom v lokalni skupnosti, ko sem sodeloval praktično z vsemi subjekti, od kmetijstva do gospodarstva, do firme, tako da imam kar nekaj izkušnj. Hvala lepa, gospod Vinko Vrčkovnik, kako si predstavljate vodenje mestne uprave in na kakšen način boste poskrbeli za gospodarsko rast, če pa iz javnih evidenc izhaja, da je vaš lasten SP v letu 2010 beležil izgubo? Nemo, tako te podatke, tako moj se podatek. Lahko se dela izguba, se pa nekaj tašnjega, mogoče se pa sposodi denar. Tukaj sprašuje nekdo za menjavo direktorce občinske uprave, gospoda Raja, ampak o tem smo že govorili. Še eno vprašanje za gospoda Časa. Ali ste za to, da dobi Koroška hitro cesto? Smo pravzaprav tudi že odgovorili. Še nekaj. Gospod Peter Pungartnik, kakšne so vaše izkušnje z področja razvoja gospodarstva? Mislim, da sem že odgovoril v bistvu na tem področju. Imam nekaj izkušnj. Neposrednjih sicer ne, ampak jih imam. Hvala lepa. Nekatera vprašanja nisem prebrala, ker so se nanašali na ene in te iste torej, kandidate. Obljubljam, da jih bom postavila, vas poklicala in postavila torej preko Radija Laser, že v ponedeljek natanko ob 12. uri. Seveda se vam vsem zahvaljujem za obisk, da ste prišli na to soočanje. Še posebej hvala tudi Daniju Valpotu in Dražu Gabrielčiču, ki sta zaslužna, da je naše soočanje lahko šlo izven meja našega kulturnega društva, torej poskrbela sta za tehniko. Hvala vsem vam in še enkrat hvala ter srečno. Hvala lepa.